Mejniki identitete. Sodobnike spremljajo godbe že vse življenje in določajo praznik. Že iz mladosti se spominjamo, da ni bilo prave javne slovesnosti, če nismo najprej zaslišali ubranega ritma bobna, trobil in pihal in tudi kmalu opazili uniformiranih godbenikov z zlatimi trobili, ki so prikorakali izza vogala. Ko je zaigrala godba, so nam zaplesala srca in prav zato se je okrog nje vedno nabrala množica ljudi. Godba navdušuje, razveseljuje in povezuje ljudi, okrepi in poenoti čustva. Zato je venomer imela tudi narodno-buditeljski pomen. O godbah na Slovenskem smo se pogovarjali s predsednikom Zveze slovenskih godb Borisom Selkom ter s producentom za instrumentalno glasbeno dejavnost pri javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, geografom in akademskim glasbenikom klarinetistom ter profesorjem klarineta Danielom Leskovicem. Njega smo najprej vprašali, kaj je pravzaprav godba. Godba je nek splošen izraz, ki opredeljuje skupino glasbenikov. Zdaj, v preteklosti je to pomenilo razno razne glasbene sestave, ampak mi kot slovenska godbeniška dejavnost smo prevzeli ta izraz za skupino inštrumentistov, ki igrajo na pihala, trobila in tolkala. Nekako po celem svetu se ne moremo čisto točno opredeliti, kaj bi izraz za tak sestav pomenil. Uporabljamo različne imena, pri nami recimo pihalni orkester tudi, ali pa simfonični pihalni orkester, kajti imamo različno velikostno zasnovane sestave, tudi pač različno poglede na same inštrumente. Med tem, ko po svetu so tudi concert band, symphonic band in tako naprej so tudi fanfare orkestri, ki so pa zgolj trobilni. Tako da imamo različne imena, ampak godba nekako predeluje vse to, pri nas so imeni pravljamo izraz godba. Mm-hmm. Če rečemo pihalni orkester ali pihalna godba, pomeni, da že definiramo obliko in je manj od splošnega. Načeloma bi rekel, da niti ne, kajti za teh izrazih nismo dali neke nadrejene besede oziroma nadpomenke oziroma ni tudi ničesa, ampak je pa mogoče malo bolj v smislu tega, kajti tisti, ki se tretiramo recimo za pihalni orkester, gremo bolj na koncertno glasbo, imamo večjo zasedbo, ampak to je čisto samoocenevalni vidik mogoče nekega izraza. Torej, če rečeva godba, nič ne zgrešiva. Predsednik Zveze slovenskih godb Boris Selko je elektrotehnik, a je zašel v novinarstvo. Srcem pa je godbenik, saj igra v godbah že 40 let. Kdaj godbe nastanejo? Torej sam pojav godbe, neke skupine, ki igra na določena trobila pihala, sežejo, ko so se pojavljali še jamski ljudje. Torej lahko se pohvalimo, da je ravno v Sloveniji bila najdena prva piščal, torej takrat se je že verjetno igralo, ne tako kot danes, ampak po obdobjih so vedno bile prisotne tako razne fanfare od rimskih časov do srednjega veka. Ampak na začetku so verjetno igrali na posamezne instrumente, ali že kot... Tudi po skupinah, že, kajti ve se, da rimske garde so naznanile svoje prihode s fanfarami, kar je že neka godba, ki je takrat igrala, ampak se ni imenovalo tako. Potem prvi zametki nekako organiziranih pojavov na Slovenskem so bili v srednjem veku, ko so bili tako imenovani grajski piskači, ki so naznanjali določene dogodke, bili v smeri, da obvešča v požarih, poplavah, takrat se na grajskih stolpih so zaigrali določene fanfare, to obstoja še danes, v Ljubljani obstoja prav skupina še vedno mestnih piskačev. To je že neki zametek godbeništva. No, potem se pa lahko že ponovno na Slovenskem pohvalimo, da v
letu 1665 pa je bila v Sloveniji ustanovljena prva godba kot taka. Sicer pod vplivom tujih oblastnikov, a vseeno v njej so igrali tudi Slovenci in tega daljnega 1665. leta je nastala godba Idrija, ki je tako rekoč po pravilih, torej je bila prva registrirana godba tako v Evropi in skoraj bi se upal trditi, da je bilo tudi v svetu prvi organizirani godbeni sestav ravno na slovenskih tleh. Ki ima potrjeno zgodovino. Potrjeno in delujejo tako rekoč vaš čas. Se pravi, oni so v bistvu naš ponos? Ko smo s tujimi partnerji iz Evrope, vedno z veseljem spostavimo to, da imamo pa godbo, ker ti Evropa je poznana tudi po državah, kjer so nekako vele sile godbeniške in tudi mi smo zdaj že v tej neki skupini kot uspešno godbeniška dejavnost, smo se približili tudi tem vele silam in ko se pa pohvalimo s tem, nam pa nekoliko morda tudi zavidajo. Godbe v pravem pomenu besede, kakršna je bila prej omenjena idrijska godba, so nastajale v novem veku, sočasno z razvijanjem fužinarstva, rudarstva in zametki industrije, a še pred industrijsko revolucijo. Se vam ne zdi, da imajo godbe v bistvu en tak pridih meščanskosti ali meščanstva? Odvisno, kajti ko so se godbe začele razvijati, je zanimivo, da prve godbe, torej jaz to ponovadi imenujem prvi vali nastanka po Idri, torej od Idre pa do 19. stoletja ni podatkov o nastanku kakšne godbe. Potem pa se na začetku leta 1808 pojavi godba Postojna. Torej, Postojna takrat ni bilo neko veliko mesto in vse naslednje godbe, ki so nastajale nekje tam do leta 1850, so prihajale, torej, morda naslednja, ki je nastala, je iz nekoliko večjega mesta, je godba Novo mesto, kasneje pa so nastale godbe v letu 48, 49, 50, torej Kamnik, Metlika in zanimivo Kapele, to je pa na sami meji v okolici Brežic, pa zagotovo ni bilo mestno. In mnogo, mnogo let so nastanki godb med temi urbanimi centri prevladovali bolj manjši kraji oziroma tisti kraji, ki so bili razviti z neko industrijo, ne si bo to železarstvo, rudarstvo, skratka tam, kjer so bili morda tudi oblastniki, vodje nekih podjetij, tujci, veliko krat so bilo to z nemško govorečega, tudi Čehi, so tu nastajale godbe. Potem v prvem valu, torej v drugem, ko se je pojavila pomlad narodov, je nastalo zopet neko veliko število in tudi te preomenjene godbe so s tem letom, to je bila slovenska pomlad, tako rekoč, prebuditeljstvo, so se preimenovali v slovenska društva. Če so prej delovali pod taktirko in vodstvom iz tujine, so se potem v pomladi narodu organizirali preko mestnih čitalnic in podobno slovenska društva. To so tudi gasilci, seveda so bile gasilske godbe in to je bil takrat poleg zborovstva res tista dejavnost, ki je dala vedeti, identiteto, ne, kdo smo. In v tem obdobju je nastalo lepo število godb, potem pa se pojavljajo v začetku 20. stoletja. Še pred prvo svetovno? Pred prvo svetovno vojno, tudi med obem vojna so nastajale in potem po drugi svetovni vojni je pa nastalo mnogo godb, kar je pa zanimivo. Po osamosvojitvi pa so nastajale torej ponovno neke nove godbe, kateri po samostavitvi je prišlo tudi do cepitev krajevnih skupnosti od občin, večje krajevne skupnosti, torej so se združile, ustanovile nove občine in če bila nova občina, so potem hoteli imeti tudi svojo godbo in so se pojavile, med prvimi mislim, da je nastala eno takih godb, godba Lukovica, kjer je zdaj v tem obdobju dirigent te godbe, pravno moj kolega Danijel Leskovic, in potem kasneje so nastale godba Komenda,
tudi na obrobju Ljubljane, Polko, Gradec, Dobova godba. Skratko, godbe še vedno nastaje. Daniel, godbe imajo potem takem danes, ne? Velik pomen ne samo identitete, ampak tudi nekega ponosa kraja, občine. Vedno so imele to identiteto ponosa in lokalnega družina, kajti vedno so bili neprogrešljiv vsakodnevni oziroma vsakotedenski dogodek in recimo dogajalo se, da so ponovadi ob nedeljah, ko smo govorili o meščanskosti, imeli tudi recimo v Ljubljani promenado in godbe so igrale na, tukaj na Kongresnem trgu. Tako da pravzaprav so danes in nekde bile vedno neprogrešljiv del lokalne skupnosti dogodkov, od praznovanj, tako občinskih, kot nekih društvenih ostalih dejavnosti, kajti včasih se res ne predstavljaš nekega dogodka, pa če tudi kega za gasilce, da bi potekal brez glasbe in če se je lokalno okolje združilo v nek skupni dogodek, je bilo toliko bolje za vse. Recimo pri nas je bilo, torej prihajam iz Kamnika, z ene teh najstarejših slovenskih godb, je bilo zanimivo, da je bila godba takrat ustanovljena s pomočjo vojnih veteranov z Češke. In kasneje, po 40-ih letih, se je godba pač združila v slovensko društvo, ustanovila slovensko društvo, čeprav so igrali tudi Čehi takrat. In v tistem času je bil zaposlen svetovalec v mestni godbi Kamnik, Viktor Parma. Kot svetovalec, ne kot dirigent, ampak kot svetovalec, kako morajo godbe funkcionirati. Potem vem, tudi v Litije je neki od znanih Litijanov, je bil zaposlen kot svetovalec in iskal financiranje. Organizacija v bistvu. Organizacija, ni obstoj predsednik kot tak, ampak svetovalci, ki so lobirali pri oblasti, občinski, krajevni, kjerkoli in tudi pri fabrikantih takrat. Ponovadi so bili to vplivni možje, se pravim, Kamnik je pa ravno tak primer, da so naši predhodniki imeli celo Čeha. Prej ste omenili pomlad narodov, ne? Dejansko je v tem času nastalo zelo veliko godb, ker so pa dobile pridevnik slovenski sprede, ne? Slovenska društva so pomeni, da so utrjevala narodno zavest. Ne? Se kar nekaj društva je tudi nastalo pod okriljem sokolov in orlov. In je pa zanimivost tega, da če so sprve recimo res najeli, oziroma ker je bila industrija povezana s ostalimi avstro-ugrskimi državami, so prihajali ljudje iz Češke, Avstrije sem, je potekalo tako, da pravzaprav to izobraževanje našega kadra je zelo hitro se vršilo. In so tako naši potem godbeniki postali pravzaprav tisti, ki so širili idejo godbeništva tudi drugod. In imamo pač spomeli v tistom dobu potem tudi poveljnika avstrijskega regimenta prav godbeniškega Josipa Čerina, ki je zaslužen za marsikaj, in tudi naši te kasnejši dirigenti so potem vplivali na godbe po Jugoslaviji. Večina teh poveljnikov orkestrov godbenih v Beogradu so bili pravzaprav Slovenci, so tudi naredili za godbe veliko sklap in pravzaprav razvili jugoslovansko godbeništvo naprej. Armada pa policija dejansko sta dva taka, kako bi se rekel, podstata za nastane god. Torej, tudi v Sloveniji imamo ta primer, delujeta dva orkestra, tako orkester policije in slovenske vojske, profesionalno orkestra, kjer pa kot službenci obeh institucij igrajo po večini tudi skoraj vsi so člani Zveze slovenskih godb, da delujejo tudi v matičnih, še vedno v matičnih orkestrih, da jim je poleg poklica godbeništvo tudi hobi v njihovem prostem času. Kako je bilo med vojno? So različni primeri, kaj se je dogajalo. So primeri, ko so godbe prenehale igrati, potem so primeri, ko so morali, torej določeni ljudje so šli v eno vojsko, v drugo v partizane, tist, kar je ostalo, so bili primorani igrati okupatorski vojski za njihove dogodke. Obstoja še vedno po arhivih godb številne note
ki so označene z žigom svastike, pa čeprav se govori tudi v slovenskih skladbah, so oni to se markirali. Skratka, godbe so delovale. Ve se pa potem kasneje, da so bil ustanovljen tudi partizanski orkester, katerom je dirigiral Bojan Adamič, in to je bilo pa že en tak močen vpliv ravno z njegovo dejavnostjo, da je godbeništvo po vojski bilo, po vojni drugi, da je takoj začelo delovati, ker takrat pa so bile priložnosti, da je morala godba več ali manj skoraj dnevno ob dogodkih igrati za takratno oblast. Zdi se mi, da je godba vedno nekako v službi ljudstva. Tako, godbe so zagotovo v službi ljudstva in tako bo tudi ostalo. Kajti v naših vrstah so tako pripadniki različnih ver, različnih strank, ateisti. Skratka, naš moto je lepo se družiti z glasbo, glasba ne poznamo, ja. In tu se za politiko tako rekoč ne opredeljujemo. Kar pa je to na lokalnem nivoju, smo pa v službi lokalne skupnosti, ki nas najbolj financirajo. Lokalne skupnosti, torej občine, so vir naših prihodkov. Vračamo pa način, da smo godbo na Slovenskem tudi potem del protokola lokalne skupnosti. Tudi, če ni prisoten v večjih dogodkih, kateri izmed dveh profesionalnih orkestrov je potem zagotovo godba z tega področja, ki ravno tako imenitno lahko dela program, vrhunski program na različnih državnih prireditvah. Kakšna je kvaliteta slovenskih godb? Kvaliteta slovenskih godb je pravzaprav v samem svetovnem vrhu. Saj sodeč po tekmovalnih rezultatih, kajti slovenske godbe, ki gredo na mednarodne tekmovanja in se pomerijo z orkestri iz celotne Evrope s podobnim programom, dosegajo pravzaprav najvišje rezultate. In kot tudi po organiziranosti pravzaprav smo dostikrat zavidajo. Malo nas je, napravimo recimo kakšni drugi zvezi, kajti v naši zvezi je zgolj 106 članov. Večina teh je dobro organiziranih, dobro stoječih, govorim v smislu glasbenega znanja. To je predvsem zasluga slovenskega glasbenega šolstva, ki proizvaja dovolj kvaliteten kader, ki ga potem v orkestrih lahko še bolje razvijamo in nadgradimo s tem skupnim igranjem in z določenimi značilnostmi, kajti tudi dirigenti so vedno bolj usposobljeni in tako pravzaprav dosegamo v svetovnem vrhu najviše pravzaprav točke, najviše mesta, priznanja in pohvale iz vse posod. Še en drug vidik je množičnost. Slovenske godbe so množična dejavnost, tako kot zbor so. Čeprav zbor so recimo v Sloveniji trenutno najbolj množična dejavnost, kajti za recimo zbor ne potrebuješ inštrumentov, ne potrebuješ mogoče nekega še večjega prostora, za godbo pa potrebuješ tako inštrument, finance za inštrumente, kot pravzaprav tudi prostor, ki zadostuje določenim potrebam. Določene godbe so bile včasih zelo številčne. Danes je težava v našem vsakodnevnem času, ki ne dovoljuje tega, da bi resnično si odzel toliko časa ali pa med službenim časom odšel na nastope, kajti veliko godb ima možnost tudi nastopa do poldne, pa to marsikje ni izvedljivo tako z mladimi, ki so v šolah, kot s starejšo generacijo, ki je po službah. Tako da pravzaprav v velikem številu godb danes mogoče umanka pri vsakodnevnih vajah in nastopih ta srednja generacija. Delovno aktivna, ki si pravzaprav tudi navzame dovolj časa, da bi zvečer šla na vajo in se tam sprostila, kajti vseeno godbeništvo je dejavnost, ki tudi sprošča zvečer. Priješ, se sprostiš, povežeš se malo, pogovoriš, narediš nekaj dobrega z igranjem, ampak veš pa, da te vseeno neki termini tretirajo, tako z godbami imam nastopice, si narediš plan in gotoviš, da mogoče ti ne bo uspelo in potem marsikdo ostane raje doma. Tako da pravzaprav ta množičnost je malo manjša, mogoče kot nekaj let nazaj, ampak smo še zmeraj smo zelo množična dejavnost, kajti tudi slovensko godbeništvo pravzaprav šteje
dovolj veliko število članov in smo pravzaprav, če bi delali delež ljudi, ki je vpeto v godbeništvo v slovenskem prostoru, je visoko. Po definiciji ste verjetno amateri, ne? Pravzaprav godba je tako nek unikum, ki vsebuje v sebi od profesionalnih glasbenikov do glasbenikov, ki so končali zgolj nižjo glasbeno šolo ali pa še te ne. Ampak, ko delujejo zgodbo, pač govorimo o društvenih godbah, so amateri. V teh godbah so amateri, kajti nihče izmed teh, ki nastopajo, ki sodelujejo v redne dejavnosti, za svoje delovanje ne prejema plačila, ne prejema plače. Kdo recimo prejema predsedniki, dirigenti, ki še nadomestila za potne stroške, za določene izdatke, ki jih imajo vseeno, da lahko pravzaprav društvo deluje, ampak plačilo, ki je pa vezano bilo na neko plačo, se pa ne prejema. Zato pravzaprav je to amaterska dejavnost. Bolj so menil, imajo nekatere občine več godb, tako da pravzaprav ima kar nekaj občin po tri godbe, ampak največ godb ima občina Laško, ki ima štiri. Kako je pa na Primorskem? Na Primorskem so godbe dobro pokrite. Občina Koper ima tri godbe, potem ima tudi občina Izolo svojo, občina Piran. Včasih so bile godbe strogo vezane, govoriva za čas socializma, na neka podjetja, Sveja Zagorje. Veliko, mislim, da tam okrog leta 1970, da so nastale godbe, oziroma so se preimenovale, kajti skoraj ni primera godbe v Sloveniji, da se je skozi vso svojo zgodovino imenovalo, da so se orkestri enako, da bi se imenovali. V nekem obdobju, ko so nastale močne slovenska podjetja, pa se malo se katero podjetje odločilo za financiranje, mogoče občina ni bila finančno dovolj sposobna, podjetja pa so bila in je kar nekaj primerov takšnih god, predvsem od Alplesa do Sveja, raznih v Hrastniku, Steklarsk. Torej vedno je obstajal neki boter in bilo je pošteno, da so si orkestri godbe nadeli tudi ime najboljšega financerja tistih hip. Ampak po svoje pa zanimivo, ne? Kajti vemo, da je prva zgodba pred 300 in toliko leti, skoraj 400 leti, nastala ravno tako ob Idrijskem rudniku. Ne? Tako, to je bila rudarska godba v štartu in prav je tako. Recimo primer, zlasti po revirjih so ljudje odvajali denar pri osebnem dohodku v dobro godbi. Marsi katera godba je imela, da je sindikat potem to preusmeril na in potem ena od teh, temu ne moramo reči, proti uslug, ampak je, ko je nekdo, ki je financiral godbo, umrl, so pokojniku brezplačno godbe zaigrale v spomin za to pomoč, ki jim je takrat nudil. Nihče ne pomisli, da godba stane. Stane ravno zaradi inštrumentov, ki so dragi. Tako je. Inštrumenti za celotno godbo so nanesejo veliko sredstev. In čeprav danes recimo temeljijo na tem, da si vsak godbenik neka manjše instrumente kupi sam, od kleneto, flav, trobent, vseeno godbe še vedno skrbijo, da večje instrumente zagotovijo one, predvsem tolkala, ki ostane v prostornih, ljudje ne nosijo seboj domov. Je pa tudi to, da v zadnjih časih so se inštrumenti še toliko bolj podražili, kajti kader, ki je v godbah, torej najprej z osnovno glasbeno šolo, godbe imajo sedaj ogromno kadra srednjih glasbenih šol oziroma konzervatorijev in visokošolanih glasbenikov. In potem so tudi potrebe teh glasbenikov dosti večje, da ni neki polamaterski inštrument dovolj, ampak so to vrhunski inštrumenti, kjer se pa cene gibljajo v zelo visoke višine. Ja. Prav je, če je glasbenik in če lahko godba nudi, ker nekatere godbe imajo
zelo zanimiv budžet in lahko svojim članom nudijo tudi najbolj vrhunske inštrumente, ki so pa res v tisočih evrih. Z veseljem kupijo tudi s tem svojim članom, ker vedo in jim dajo tudi uporabo, da lahko delajo pri svoji dejavnosti na godbeniških inštrumentih in to tako v zvoku, kot vsem krasi tudi celo končno barvo nekega izdelka, ki mi rečemo partitura, skladba, ki jo izvajamo. Vendarle delujejo tudi profesionalne, prej smo omenili poklicno, policijsko pa... Tako, obe godbi, tako policijska kot vojaška. Pa sta povezani v zvezo z vami? Kot profesionalna godba niti ne, ampak njihovi godbenice, godbeniki so pa člani Zveze slovenskih godb. Je pa zanimivo, da tudi iz teh orkestrov izhaja veliko naših dirigentov, iz obeh orkestrov, da so dirigenti v matičnih godbah, kapelniki, vodje sekcij, tudi predsedniki. Skratka, med nami in njimi je samo ta meja, da oni to počnejo vsak dan poklicno. Sodelujemo pa lahko, rečem, zgledno z obem orkestrom. Ja, ni dejavnosti, slovesnosti, praznika brez godbe. Uporabil bom besede enega izmed županov, ki je bil včasih tudi novinar, Tone Smolnikar, je izjavil, mesto brez zgodbe ni mesto. In to dejansko krvaljaže. Ravno pred dnevi sem imel lep primer, da je na manjša slovenska občina, govorimo o občini Dravograd, ima ravno toliko amaterski godb, izključujoč v Ljubljani, kjer deluje tudi veteranska godba, ampak teh matičnih orkestrov ima občina Dravograd ravno toliko kot občina Ljubljana. Torej tri orkestre v Ljubljani deluje velče, tem godba Ljubljana, ki je nastala iz dveh združenih godb, sedaj pred kratkimi godba Vič, oni imajo pa tudi v svojem okolju tri kar imenitne orkestra oziroma godbe. Če vzamemo Zvezo slovenskih godb kot neko institucijo, 106 članic oziroma članov orkestrov in godb, moramo omeniti tudi zamejske godbe, ki so del te naše velike družine glasbene. In lahko rečem, da kot aktualni predsednik zveze zelo rad zahajam ravno k zamejskim Slovencem, torej Slovencem v Italiji, ker začutim toliko nekega slovenskega naboja pri njih, ker ena izmed nalog naše zveze je tudi ta, da spodbujamo čim več slovenske glasbe. In lahko rečem, ko pridemo onkran te navidezne meje sedaj, je tako močno začutiti to slovenstvo, da sem tisti moment sila ponosen, da so tudi oni člani te naše velike družine. Starostna struktura godbenikov je lahko različna, ne? Niso vsi iste starosti. Tako je, v godbah igra vsak, ki ima znane inštrumenta. Je pa res, da v preteklosti recimo je bilo tako, da so v godbo prihajali že otroci tam od 10. leta naprej in ostali, dokler so bili zmožni igrati inštrument, ampak danes igrajo večinoma mlajši glasbeniki, ki še obiskujejo nižjo glasbeno šolo v šolskih pihalnih orkestrih. Tako da prihajajo po končanjem nižjem glasbenem šolskem izobraževanju v godbe. A so šolski pihalni ali pa godbe, pihalne godbe del vaše zveze ali so svoje? V šolah je tako, da pravzaprav vsaka šola ima
delujočo godbo, ki je stavljena iz različno število glasbenikov in tudi iz inštrumentov, kajti vse glasbene šole ne poučujejo v posameznih oddelkih vseh inštrumentov. Ampak imamo nekatere glasbene šole, ki so vključene v Slovensko zvezo, v Zvezo slovenskih godb in te pravzaprav tudi redno sodelujejo z zvezo na tekmovanjih in tako. Medtem ko večina drugih pa občasno pride v naše projekte, tudi pošilja učitelje, ki poučujejo ta predmet, pa je pihalni orkester v šolah na dirigentsko šolo in druga izobraževanja. Je pa res, da recimo, če pogledamo, da imamo v Sloveniji 65 glasbenih šol, niso vse aktivno vključene v slovensko godbeništvo. Kako je pa z mladinskimi godbami? Mladinsko godbeništvo, gledamo iz tega vidika v glasbenih šolah, je pravzaposlednji zelo močno. Kajti, a je to isto kot šolsko ali je drugo? Trenutno danes bi lahko rekel, da je isto, kajti nekih mladinskih godb, ki bi direktno bile prevane kot mladinske godbe, razen v Brkinih, ni. Imamo pa pravzaprav v Sloveniji potem mladinski pihalni orkester, ki deluje v okviru Zveze slovenskih godb. Ta mladinski pihalni orkester pravzaprav sestavljata dva orkestra, ki delujeta vsako leto, pravzaprav v poletnem času se zberamo te mlade glasbenike na poletnem taboru oziroma festivalu Muzika Kreativa, ki pravzaprav pomeni nekaj več te mlade godbenike, da sedaj izobražujemo tako v smislu celostnega razvoja osebnostnega, kot tudi preko programskih smernic, da bodo kasneje še bolje aktivni v slovenskem godbeništvu. In rezultati, ki so bili narejeni v vseh teh 40 letih, kar pravzaprav ta projekt obstaja, je pripeljal tega, da večina današnjih profesionalnih glasbenikov in tudi dirigentov izhaja preko teh projektov, kajti tu so spoznali tisto, da si moče res želijo biti glasbeniki, da želijo ustvarjati na tem področju in da pravzaprav vidijo, da ta znanja, ki jih dobijo, lahko konkretno uporabijo za prihodnje življenje. Godbe pa ne morejo ves čas igrati samo starih skladb 200, 300 ali pa 100 let, pač pa verjetno nastajajo tudi nove skladbe, ne? Vsekakor. Torej, klasika je sedaj del godbeništva, kajti godbeniški sestavi so tako rekoč pomanjšeni simfonični orkestri, le da se inštrumenti zamenjajo in ni nič nenavadnega, da se igrajo arije, opere, mjuzikli. Skratka, ta program je zelo širok. Je pa del, ki ga Zveza slovenskih godb še kako podpira, spodbujanje igranja slovenske glasbe. Na tem delu lahko rečem, da smo zelo močni, tako začevši z enim bolj znanih skladateljev godbeniških, po katerem so imenovane tudi naše odlikovanja, ki jih podeljujemo zaslužnim godbenikom, govorimo o Bojanu Adamiču, je v naši založbi, namreč Zveza ima tudi svojo založbo, kjer so samo slovenska dela, je veliko del njegovih, katero nam je njegova družina po njegove smrti podarila, da upravljamo mi preko naše založbe. Potem je tu za njim, lahko rečem, vrhunski dirigent Big Benda RTV Slovenije, Jože Privšek, njegova dela so zaželena. Vsekakor je tu tudi sta brata Avsenik s njihovimi skladbami, ne da jih igramo samo mi, ampak jih igrajo tudi tako rekoč vse države evropske in svetovno. V zadnjih časih pa se pojavljajo tudi mladi skladatelji, ki so pred parimi leti morda zaključili Akademije za glasbo, in delajo imenitne priredbe, nove skladbe, ki se jih upamo postaviti tudi na državno tekmovanje po zahtevnosti. Lahko rečem, da smo en tak velik inkubator dobrih glasbenikov, ki nam vračajo z dobrimi deli. Se pa verjetno glasba razvija, tako kot drugo. Tako, razvija se tudi v to smer, da ni nič nenavadnega videti v godbi harfo. Čela, tudi pri tekmovanjih. In tudi to je nekaj zanimivega, da se ta spektr vedno širi in poznamo vedno več inštrumentov. Skratka, saj
karkoli pogledamo, je lahko dan danes že inštrument. Vemo, da športniki imajo kratek rok svojega delovanja, ne? Za godbenike to ne velja. Ne? Godbeniki dejansko delujete medgeneracijsko, ne? Ampak vendarle imamo tudi starejše. Torej, so številni orkestri, kjer delujejo tisti najmlajši po nekaj let starosti, pa do gospodov, ki so močno preko 80 v letih, pa so še vedno aktivni v svojih matičnih orkestrih. Imamo pa organiziran tudi del veteranskega godbeništva, ki so del ena od sekcij Zveze slovenskih godb in tu deluje 8 veteranskih godb iz Slovenije, od Štajerske do Dolenjske. Tu pa je nekako pogoj, da moraš biti za to godbo star vsaj 50 let, da se jim lahko pridružiš. So pa nastali pred leti te godbe ravno zaradi tega, ker določeni ljudje, ali se bo to zaradi zdravja, česarkoli niso mogli več spremljati, nov program da prezahteven za njih, ker leta vseeno naredijo tudi med glasbeniki svoje in niso, še vedno so lahko jedro svojih orkestrov pri neki nezahtevnih glasbi, ampak pri zelo zahtevnih koncertih, katerih je zdaj resnično veliko, pa je ta del učenja nekoliko daljši kot pri mladih nadobudnih glasbenikih. In tudi, če gre godba na cesto, verjetno mladenič z 10-15 leti bo lažje korakal kot gospod z 85 leti, ampak so tudi primeri takšni, da so zelo močni, zelo pogumni in grejo z rama ob rami z mladimi. Ampak kot pravim, imamo aktiv veteranskih godb, ki deluje imenitno, imajo vsakoletne srečanja. Predsednik veteranskih godb je znani dirigent poštne godbe iz Maribora, Erwin Hartmann, tako da delujejo resnično in ravno tako imajo na svojih koncertih na koncu iskrice v očeh od zadovoljstva, da so odigrali dobro. Kar je pa veliko krat že prej Daniel omenil, da smo nekoliko omajeni zaradi igran do povdne med delovniki, je pa malce, ki je odlično to, da deluje tudi veteranska godba, ki lahko do povdan ob delovnikih v Latin nekje odigra del, ki ga mi ne moramo, ker smo po službi. Čeprav godbeniki niso športniki, pa so tekmovanja zanje prav tako pomembna, meni Daniel Leskovic. Tekmovanje, vemo, da je to neka bolj kot ne športna disciplina, ampak v glasbi tekmovanja niso namenjena temu, da tekmujemo zaradi dosežka v čim hitreje, čim bolje. Je pa res, menil sem besedo, čim bolje, delamo na tem, da bi čim bolje bilo. In tekmovanja so namenjena temu, da godbo usposobimo v smislu najboljših glasbenih kvalitet in zato programi, ki se izbirajo, so naravnani dovolj pedagoško, da lahko pravzaprav godbam prinesejo nekih novih znanj, nekih novih smislov, čeprav marsikdaj, ko gre do godbene tekmovanje, pravijo, ne bodi ga treba to tekmovanje, kaj ti se matrajo, se trudijo, se spoznavajo, znači mi se marsikdo tudi ustraši, kaj bo na koncu, kaj ti lahko, da kdo ni zmožen česa odigrati, a slediti tistim razmeram, kaj ti skladbe danes so tudi zelo zahtevne, tako, po težavnosti igranja in po težavnosti razumevanja. Vendar, vseeno, ko se prebijamo skozi proces učenja in prijamo do tekmovanja, na tekmovanjih pravzaprav vemo, kaj ti kvaliteta godbi je dovolj visoka, ne bo slabih rezultatov več in tuji žirantje, ki pridejo, so izredno presenečeni na tem, kaj in kako so naše godbe zmožne odigrati tak program. In ko to naredijo, ko zaključijo ta proces do tekmovanja, so sposobni narediti še veliko več v prihodnjih letih. Tako da pravzaprav nam taka tekmovanja odpirajo vrata v osebnosti razvoj bolj kot celostno gledano. Ne samo v to, da smo s tem dobili nek renome
z zlatim priznanjem tako na občini kot pravzaprav tudi v državnem mogoče nivoju, ampak tudi odprlo nam je druge nivoje v osebnem delovanju vsakega godbenika in društva. In društvo, godbeno društvo je tisto, ki v sebi združuje, kot smo omenili, ljudi različnih poklicev, različnih starostnih skupin, različnih spolov in ta povezovanje med sebojno, tako med člani društva, ki si lahko med sabo pomaga tudi z inštrukcijami na razno raznih predmetih, ne gremo samo glasbeno gledano, pa tudi pravzaprav prenos znanj, ki jih imata dirigent in predvodnik, predvodnik je tisti, ki vodi godbo v gibanju, je zelo pomembno tako za tiste, ki hodijo na vaje, kot pravzaprav tudi za publiko, kajti mi ne izobražujemo samo glasbenikov v tem, ko igramo, temveč na koncertih izobražujem tudi publiko s programom in s vezano besedo, ki opredeljuje ta program. Pomembna sestavina delovanja slovenskih godb je njihovo mednarodno sodelovanje, ki poteka prek Zveze slovenskih godb. Zveza slovenskih godb, naše godbeništvo, je del tudi svetovnih godbeniških institucij. Smo člani Mednarodne glasbene zveze CISM, Evropske glasbene zveze, del Mednarodne zveze za vzhodno Evropo VASBE in kot del Mednarodne zveze CISM je Zveza slovenskih godb včlanjena tudi v UNESCO. To so zares imenitne inštitucije, kjer smo in ravno v Mednarodni evropski zvezi CISM imamo tudi svojega predstavnika v predsedstvu in to je kolega Daniel Leskovic. Tako da imamo tudi v samem vrhu te inštitucije in lahko rečem, da ta mednarodna sodelovanja imenitno potekajo. Ravno kar sodelujemo z italijansko zvezo oziroma bolj zvezo Furlanije Julijske krajine za pripravo Evropske prestolnice kulture v Novi Gorici, ki bo se že delali skupni projekti. Ampak vsa ta sodelovanja se kaže tudi preko naših tekmovanj. Vedno povabimo imenitne evropske žirante, tako da ocenjujejo tudi tujci naše godbe in takrat se te mednarodne sodelovanje so še toliko bolj čvrsta in radi jih povabimo, ker takrat nam tudi oni povedo ta naš nivo, o katerem smo govorili, da smo zelo visoki in to veliko pomeni. In z veseljem prihajajo v Slovenijo zares imenitni svetovno znani glasbeniki kot žiranti naših tekmovanj. Kar je pa še ostalih sodelovanj, pa lahko rečem, da se naše godbe resnično deležujejo tako svetovnih raznih tekmovanj. Pred leti torej, so nastopile že nekatere naše godbe na Rdečem trgu v Moskvi. Godba Laško je recimo zmagala na svetovnem tekmovanju v delu godbe v korakanju, torej z možoletami na Kitajskem. Sodelujemo, vemo, vsa matične godbe, skoraj vsaka, pa ima nekega partnerja tudi v tujini, s katerimi sodelujejo z obiski, koncerti, izmenjavami. Tako da lahko rečem mednarodno področje, smo lahko samo ponosni na. To je bila oddaja Mejniki identitete o godbah na Slovenskem. O njih sta govorila predsednik Zveze slovenskih godb Boris Selko ter producent za instrumentalno glasbeno dejavnost pri Javnem skladu Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, geograf, akademski glasbenik, klarinetist in profesor klarineta Daniel Leskovic. Oddajo sva povezovala Eva Longika Marušič in Dejan Kaloper. Tonski mojster je bil Janez Sahlin, avtor oddaje pa je Ivan Merljak. Oddaji lahko spet prisluhnete prek spletnih strani Radio Televizije.